En lep pozdrav. Danes smo z Robertom Rolihom. Veliko ljudem je Robert Rolih že poznan, nekaterim verjetno tudi ne. Vi ste, gospod Robert, velik podjetnik, zelo uspešen v svetovnem merilu. Vas bom potem prosila tudi, da boste se malo predstavil in povedal s to svojo pot. Izjemno zanimiva zgodba je za vami. Začel ste iz nič, to je meni osebno fascinantno. In veliko ljudem, recimo nam ste pomagal, našemu društvu ste pomagal z nasveti, kako pride do tega, ko si pač reven, nimaš nič denarja, v stiski in ste tudi naš donator. Veliko ste nam pomagal tudi z izobraževanji, pa finančno, tako da je naše društvo preživelo, pa bi vam se res rada zahvalila ob tej priliki za to pomoč izpred parih let. In bi... Ja, mi je veselje, ker res bi rekel tako, moje poslanstvo, ne, je tako, poleg tega, ker pač delam poslovno, ne, mi je izjemno, izjemno pomembno v življenju, da predvsem pomagam mladim, ki so malo bolj ambiciozni, ki želijo nekaj doseči v življenju, ne. In ki mogoče nimajo enih dobrih predpogojev, ne. Ker se tudi mogoče malo sam vidim, ne, v takšnih ljudeh, ker sem tudi sam tako odraščal, ne. Tako, pot ste imel. Je veselje pomagati. Ja, super, super. Tako da jaz bi vas prosila, da se predstavite, poveste, kdo, na kratko, kdo ste, potem bo pa Jakob, naš študent, ki se ukvarja z videom, nadaljeval z vami ta pogovor. Jaz se bom pa umaknila. Torej, kot ste rekli, ne, začel sem mojo kariero z ničle, no, danes me pa ljudje poznajo predvsem po tem, da sem mednarodni bestselling avtor tele knjige tukaj zgoraj, The Million Dollar Decision, ki je bila prevedena tudi v več jezikov, ki je dejansko tudi katapultirala mojo kariero na mednarodni ravni. Tako da danes se predvsem ukvarjam, torej moj fokus je vlaganje denarja in tukaj imam na tisoče klientov po celem svetu, ki so člani mojih programov, ki jim pomagam od A do Ž, kako preudarno, pametno vlagati svoj denar. Ne govorimo tukaj o nekem kratkoročnem špekuliranju in podobno, ampak govorimo o dolgoročnih, tako pametnih, preudarnih vlaganjih, ker dejansko si zelo pasiven, ne, in se ne ukvarjaš z ne vem, spremljanjem trga vsak dan in tako naprej, ampak dejansko samo pametno vlagaš na dolgi rok in s tem seveda imaš na koncu bistveno, bistveno boljše donose, kot pa vsi ti kratkoročni špekulanti in podobno, ne. In bistvo vsega tega, kar pač počnemo, je to, da pomagamo strankam zminimizirati provizije, ki jih plačujejo pri finančni industriji, ker to je en tak zelo, zelo velika težava, ne, pri vlaganju, da ljudje mislijo, da vlagajo v redu v neke finančne produkte, ampak se ne zavedajo, koliko provizij v ozadju plačujejo, in da te provizije ti na dolgi rok požrejo več ali manj večino donosov ali pa celo tudi glavnico, ki si jo vložil, ne. Tako da, to je moj fokus in kot sem rekel, pomembno je to, da nekako sem na mednarodnem trgu, imam večino strank iz zahodnih trgov, angleško govorečih trgov, tako da s tem tudi pomagam mogoče malo drugim strokovnjakom in pa podjetnikom in nekako pokažem, da se da stvari narediti tudi v, torej, da se da uspet tudi v panogah, ki drugače so, kjer prevladujejo angleško govoreči ljudje, kjer dejansko tudi drugi so nekako bolj outsideri. Tako da da se vse, kar si pač nekako zamisliš, ne, se da doseči, ne, samo pač moraš določeno število ur dela vložiti noter, pa znanja, pa energije, pa tako naprej. Gospod Robert, hvala za ta super uvod. Zdaj, glede na to, da večina ljudi, ki bo to gledali, so verjetno mlajša generacija, bi vas tudi malo vprašal, ker ste bili mladi, mogoče v otroštvu, v mladoletnih letih, kaj je bila tista vaša motivacija, da ste lovili uspeh? Kaj je bil ta vaš purpose, namen? Zakaj ste lovili uspeh?
Ja, zelo dobro vprašanje. Jaz bi rekel tako, no, da predvsem to, da izhajam iz precej skromnega okolja. Torej, v moji mladosti, moji starši so bili zaposleni v eni socialistični tovarni v Ilirski Bistrici. Jaz sem odraščal v eni majhni vasici za rečje pri Ilirski Bistrici in moji starši so bili pač na tistih mizernih delavskih plačah. Vas je bila zelo, bi rekel, revna, jaz se še vedno spomnim, kada sem jaz odraščal, so šli asfaltirali nam cesto, potem so nam napeljevali telefone in tako naprej, kasneje, ne. Tako da nismo imeli vseh teh ugodnosti, ne, kot mulci, ne, kot mladi v tej vasi, ne, ali pa tudi v konc koncu Ilirski Bistrici, kot mogoče kdo drugi, ne, in to me je vedno nekako mučno, ne, bi tako rekel, ne. Vedno sem mal, bi rekel, bil zamorjen, ne, ker to življenje pač ni bilo tisto, kar seveda sem si želel v življenju, ne. In zato sem nekako mogoče imel tudi tako močno željo, da grem ven iz tega življenja, ne, in da mogoče dosežem nekaj več, ne. Tako da sem že kot mlad, ne, kot najstnik, no, sem hodil v Ilirsko Bistrico v knjižnico in sem si izposojal različne knjige, tudi o doseganju ciljev v življenju, osebna rast, tudi poslovne knjige, že sem začel. Tako da dejansko sem že takrat nekako malo sanjaril, ne, o nekem boljšem življenju, o tem, da bi nekaj dosegel v življenju in podobno, ne. Ni nekako mi pasalo to razmišljanje, da bi moja življenjska pot šla na podoben način kot od večine ljudi tam v tistem okolju, ne, ker si pač bil nek delavc v neki tovarni in to je bilo to, ne. Tako da sem že takrat nekako želel nekaj več, sem imel to močno željo, ne. In jaz mislim, da to je en zelo močen, en pomemben dejavnik v življenju, ne. Da dejansko si lačen, ne. Da si lačen, da želiš nekaj doseči, da se ne zadovoliš s tistim pač povprečjem, ne. Tako da to mogoče bi rekel. Lih to je, veliko ljudi poznam, ki so zadovoljni življenjem, a pa ne vidijo tistega, ne vidijo nekaj več, kot kar ti standard, ki je vse okoli njih, ne. Ne želijo. Fajn je, da si zadovoljen, ne, mislim, to ni noben problem, ne, samo vprašanje je, če si res zadovoljen, ne. Če se globoko vprašaš, a si res, ne. A res ti je fan vsak dan točno se zbujati ob isti uri, hoditi v isto službo, a ti je res všeč iti dvakrat na leto na dopust, ki ga možeš pač prej usklajevati, daj boš šel, a ti je res všeč, bi rekel, delati vse te stvari, ki dejansko, kjer drugi ti narekujejo, kaj boš delal in kako boš delal, ne. Tako da, a ti je res všeč hoditi vedno v, bi rekel, te, bi rekel, poceni restauracije, a ti je vedno všeč jesti iste stvari, ne. Torej, fajn je, da si v življenju zadovoljen, ne, ampak vprašanje, če si res, ne. Torej, tukaj se možeš pač sam vprašati, ne, kaj je tisto, kar želiš, ne. Ja, mislim, jaz ko sledim parim uspešnim ljudem, mogoče poznate, kakšne pač Richard Hart, Andrew Tate, veliko takih uspešnih ljudi in vse, kar imajo skupnega, je, da čeprav so dosegali neverjetne nivoje uspeha, nikoli niso zadovoljni. Zmer hočejo nekaj več ustvariti in se mi zdi, da je to res tisto neka strast, ki jo imamo moški vseb, da konstantno nekaj delamo, nekaj več dosegamo. In če tega nimaš vseb, boš zelo težko uspel v življenju. Tako da ja, super odgovor, res zelo se strinjam z vami, ampak ja, če ne rasteš, ne, potem dejansko, v današnjem svetu je tako, ne, da če ne rasteš, dejansko nazaduješ. Zato, ker svet toliko hitro se razvija, ne, in nivo znanja se toliko hitro razvija. Nivo, kako posluješ, se tako hitro razvija, ne. Nivo, kako hitro možeš pač napredovati glede produktivnosti, se tako hitro viša, ne. Tako da danes, ne, če ne rasteš, če se ne učiš stalno, če ne nadgrajuješ svojih znanj, svojih sposobnosti,
potem seveda ne samo, da stagniraš, ampak celo nazaduješ. Ne? In to velja praktično za katerokoli zadevo, ne, ki jo pač počneš. Ravno to. Zdaj smo verjetno že polovica tega vprašanja odgovorila, ampak še zmer. Kaj bi pa rekel za mlade, kakšen mindset pa odnos do dela morajo imeti, da bi jim uspelo v podjetništvu oziroma na splošno v življenju s financami? Verjetno najprej, ko začenjaš svojo kariero, ne, tako bolj poslovno govorimo zdaj, ne, torej, ko enkrat začneš kakšne študentske službe, pa razmišljati mogoče, kaj boš naprej, pa nekaj konkretnega delati, ne, mislim, da je tista ključna stvar, ki loči tiste, ki bodo nekaj dosegli in tiste, ki ne bodo, je to, da se zavedaš, da moraš dati od sebe bistveno več, kot pa, trg pričakuje, oziroma svoje nadrejene moraš pozitivno presenečati. Moraš dejansko narediti bistveno več, kot trg pričakuje od tebe. Večina ljudi gre v službe, gre v neko kariero z miselnostjo, ja, pač bom naredil tisti moj minimum, ne, ki ga moram, ne, zato da si zaslužim nekaj denarja in to je to. Ne. Ampak s takšnim pristopom, ne, te ne bo nobeden opazil. Nobeden ti ne bo dal nobene priložnosti. Nobeden ti ne bo dal nobene dodatne nagrade. Nobeden dejansko ti ne bo nudil nekega napredovanja. Če pa ti zagrabiš stvari, recimo, ne, si v neki službi, pa vidiš, da bi lahko neki še, torej razmišljaš, kako bi pa jaz lahko pomagal temu podjetju, kako bi jaz lahko dodal vrednost temu, ker to podjetje dela, ne? Kako bi jaz lahko dodal vrednost za mojega šefa, ne? Kako bi mu jaz lahko pomagal, da bo on bolj uspešen. Ne? Če tako ti razmišljaš, potem te bodo ljudje opazili, ti bodo dali priložnosti, boš dejansko postal tisti človek, ki mu bodo potem tudi dali seveda to možnost napredovanja, ki bo seveda tudi, ga bodo vprašali za določene stvari, in boš imel tako bistveno boljše predpogoje za naprej. Ne? Torej, vedno se moraš zavedati, da če ti recimo si zaposlen, tudi sam sem bil na začetku moje kariere, sem bil zaposlen, ne? Sem imel pač nekaj služb najprej, preden sem šel v podjetništvo. Ampak če bi razmišljal v teh službah, ne, ja bom naredil pač tisto, kar moram in to je to, ne? Pa da me nekaj plačajo, ne vem, če bi zdaj bil tam, kjer sem. Ne? Vedno moraš dejansko razmišljati, kako lahko daš bistveno več vrednosti kot drugi. Ne? Kako lahko pomagaš temu podjetju, tej organizaciji, svojim nadrejenim, kako dejansko lahko daš nekaj več. Ne? In to potem seveda ti da neko odskočno desko, ne? Ker te bodo potem poznali kot takšnega človeka, ki dejansko da od sebe več, kot je plačan. Ne? In to je tisto, kar je ključno. Torej, več moraš dati od sebe, večjo vrednost moraš dati, ne, kot pa je tista plača, ki jo pač dobiš. Ne. In to je to. Ravno to, ne. Kako delaš eno stvar, je kako delaš vse v življenju. Ne. Ja. Če vse nekaj napol delaš, boš vse napol delo in tem kol ne uspel. Če boš v službi delal napol, boš tudi kot podjetnik delal napol, če boš enkrat hodil ustanoviti svoje podjetje. Ne. To je tako, kot je Michael Jordan, ne. Ker so ga vprašali, kako si ti lahko tako dober, ne? Kako si lahko leto za letom, ne? Toliko šampionskih prstanov osvojil in tako naprej. Zakaj se potem toliko trudiš na treningih? Ne? So ga vprašali, zakaj se potem toliko trudiš na treningih? Mislim, ker on je treniral je toliko trdo, ne? Tudi kadar je bil že šampion, ne? Je on tako trdo treniral, tako intenzivno treniral, Da je dejansko premagal že na treningu glede vsega, ne, je premagal vse druge. Ne. In on nekaj tako, ne, da ravno zato, ker on na treningu tako trdo dela, ne, ravno zato potem seveda tudi v realnosti, ko igra, ne, je tako dober. Ne. Ker tako, ko delaš ti na treningu, ne, tako boš tudi delal v realnosti, v igri. Ne. In to je ta logika. Ne. Tako da dejansko, karkoli ti delaš v življenju, ko greš v nek biznis in tako naprej v službo, tudi če recimo razmišljaš, aha, kasneje bom podjetnik, ampak to je tvoj trening, ne? To je tvoj trening, tam se učiš, tam dejansko ti že pokažeš ljudem, kaj lahko tudi kasneje pričakuje od tebe. Ne? Ravno tako, ne. Zdaj, v vašem mnenju, ko vidite, kako se svet razvija in pa podjetništvo, kjer bi bil
za mlade, najbolj beginner-friendly biznis model, ki nimajo izkušenj in bi ga lahko probali brez nekih velikih rizikov, da bi super, se zapletli? Torej, tako, recimo bom obrnil vprašanje, pa bom se vprašal, kakšen biznis bi jaz začel, ali pa s čim bi se jaz začel ukvarjati, če bi zdaj bil na ničli, oziroma če bi bil zdaj recimo, ne vem, 20 let mlajši, ne, ali pa 25 let mlajši, če bi imel ničlo, če ne bi imel nobenega predpogoja, podobno kot sem pač v resnici tudi imel, ne, kaj bi zdaj dejansko naredil, ne, kaj bi, s kakšnim biznisom bi začel. In moj odgovor bi, je čisto enostaven. Jaz bi začel z biznisom, kjer si gradim osebno blagovno znamko na nekem področju. Torej, zdaj ne to zamešati s kakšnimi influencerji in kakšnimi takšnimi stvarmi, ampak jaz tako, bi si izbral neko področje, ki me zanima. Pa ne bo to fitness, ne bo to, ne vem, neka umetnost, neka branža umetnosti, ne bo to programiranje, ne bo to, mislim, katerakoli niša na tem svetu, ok? Katerakoli niša na tem svetu in v tej niši bi želel postati prepoznaven. In bi torej prvič se noro učil v tej niši, dejansko vsak dan bi bral knjige, članke na tem področju, poslušal videote na tem področju, da si zgradim znanja. In drugič bi začel pisati članke, bi začel graditi social media, objave in tako naprej, da si pač začneš graditi krog ljudi, ki te pač spremlja. In predvsem bi si začel graditi mailing listo. Okay? Torej mailing lista, torej to pomeni, da bi začel izdajati nek svoj newsletter. E-mail newsletter. Okay? Je mal old school, mogoče za komorkoli se bo zdelo to old school, ampak se morate zavedati to, ne, da katerikoli social media kanal ni tvoj. Če si jaz gradim moje občinstvo na YouTube-u, ali pa na Facebooku, ali pa na Instagramu, ali pa na TikToku, ali kjerkoli, če TikTok, ali pa če Instagram, ali pa če Facebook nekaj spremeni v svojemu algoritmu, če ugotovijo, da ti kršiš neke stvari, te lahko vržijo dol. In to ni tvoj kanal, to je njihov kanal. Ti si samo prišlepan gor na njega. In oni te lahko takole, te lahko skenslajo. Okay? Torej, če pa ti recimo si zbiraš e-mail bazo, torej, da vprašaš ljudi, a se naročite na moj newsletter, boste enkrat na teden, pa enkrat na mesec, ali pa dvakrat na mesec, boste dobivali od mene en ful dober članek po e-mailu, na ta način pa ti kontroliraš ta kanal. Nihče ti ga ne more vzeti. To je tvoj kanal in nihče ti ga ne more vzeti. In zato bi pač tudi e-mail gradil poleg vseh teh drugih, rekel, klasičnih social media kanalov in tako naprej. Tako da bi začel graditi to svojo osebno blagovno znamko. Poskušam tukaj res, kot sem rekel, ne, poskušam ne uporabiti besede influencer, zato ker influenceri, po mojem mnenju, tisto, kar si ljudje predstavljajo kot influencer, ni to, kar jaz govorim. To, kar jaz govorim, je osebna blagovna znamka, da te ljudje začnejo spoznavati kot strokovnjaka na svojem področju. Ne, da ti objavljaš neke neumne fotke, ker si bil ne vem kje, ne, pa v bikiniju, pa tako naprej, ampak govorim o strokovnosti. Okay? Da te ljudje poznajo po strokovnosti v neki niši. Okay? In potem, ko enkrat imaš ti ljudi, ki te sledijo, ko enkrat imaš ljudi, na kateri lahko vplivaš, ko enkrat imaš ti svojo mailing bazo, lahko tem ljudem prodaš, kar hočeš. To je bistvo. Okay? Potem lahko prvič razvijaš svoje produkte in jim ponudiš, narediš recimo brezplačen webinar in rečeš, lejte, na tem webinarju bom govoril o treh stvareh, ki so največje napake na tem in tem področju. In potem imaš neke vsebine in na koncu potem še ponudiš svoj produkt, ne, recimo nek tečaj, nek online kurs, nek produkt fizični ali karkoli, ne, ki dejansko pomaga reševati ljudem probleme na tem področju. In to je tisti poslovni model, ki ti lahko prinese milijone in milijone kasneje. Ne takoj, ampak kasneje. In poleg tega, poleg svojih produktov, lahko tem svojem občinstvu lahko ponujaš tudi produkte drugih podjetij, ki so ti všeč, za provizijo.
neoglaševanje. Okay? Torej ne oglaševanje, ne da ti oni plačajo, ja, da boš ti tam kazal ne šampončke ali ne vem kaj, ne? Ampak da se ti dogovoriš z določenimi podjetji, ki so ti ful všeč, ki pašijo v tvojo filozofijo, ki dejansko pašijo v tisto, kar ti govoriš in učiš, in se zmeniš z njimi. Glejte, če jaz prodam te vaše produkte moji bazi, koliko procentov ste mi vi pripravljeni dati? Okay? In potem se pač dogovoriš za akcijo in tako naprej in si pač njihov tako imenovani affiliate oziroma partner. Ne? Ta poslovni model je dejansko zelo ustaljen v svetu, ampak relativno malo ljudi ga resno uporablja. Jaz osebno, recimo v mojem življenju, sem zaslužil na stotine in stotine tisočev evrov prav s tem modelom. Poleg prodaje lastnih produktov. Določeno obdobje mojega življenja sem cirka 50% svojih dobičkov oziroma prihodkov, ja, bolj dobičkov bi rekel, no, ustvarjal prav z priporočanjem dobrih produktov drugih podjetij, ne, ker sem jih jaz dejansko samo priporočal. Zdaj ne več, ker so moji produkti toliko močni, ker mi prinašajo pač toliko prihodkov in mi je pač affiliate marketing manj pomemben, ampak v določeno obdobje moje kariere mi je bil pa affiliate marketing, bom rekel tako, polovica mojih prihodkov. Tako da to je res ful dober poslovni model. In nimaš z njim stroškov, ne? Nimaš nobenih stroškov z njim, ne? To je velika prednost. Dejansko tvoji partnerji so razvili produkt, ga pošljajo, ali pa če je online, ga pač izvajajo, ne, in tako naprej. Ne. Tako da je to lahko fantastična zadeva. Je pa resno, zato da vse te zadeve delujejo, ne, moraš pač imeti osebno blagovno znamko. Moraš biti razpoznaven, moraš imeti bazo, moraš imeti veliko ljudi, ki ti zaupajo in ki vidijo, da si strokovnjak in tako naprej. Ne. Točno tako je. Odlično. Zdaj mogoče, da malo gradiva na tem vprašanju, kjere veščine v sodobnem svetu bi vi rekli, da imajo največji ROI oziroma return on investment? Prvič, radovednost. Če ti nisi radoveden, če si zadovoljen s tem, kar znaš, ne vem, če je to veščina, ja, to mogoče... Vse lahko, ja, tudi, mislim, lahko veščine in pa lastnosti. Lastnosti, veščina, vse ni važno. Ne? Torej, radovednost je predpogoj. Če ti nisi radoveden, če ti misliš, ja, jaz pa že vse vem, ne? Jaz pa že vse vem, ono moji niši, ne? Jaz sem pa že itak najboljši, ne? Potem boš stagniral, ker nisi pripravljen sprejemati novih informacij, ker nisi pripravljen mogoče tudi spremeniti svojega razmišljanja glede na nove stvari, ki prihajajo. Ne? Si v temu, bom rekel, fixed mindsetu, ne? Torej imaš nek fiksni mindset. Ne? Torej potrebuješ to radovednost, da vedno napreduješ, da se vedno učiš, da se vedno izboljšuješ. In potem druga zadeva bi rekel, da razmišljaš mogoče malo tako drugače kot vsi drugi v tvoji branži. Da si sposoben narediti ali pa da si se sposoben učiti iz drugih branž. Da si se sposoben učiti in izvajati stvari, ki jih izvajajo podjetja, ki so čist drugačne od tvojega, ki imajo čist drugačne produkte, storitve in da te ideje pobereš in da jih potem uporabiš v svoji branži. Ne. To je neka inovativnost, ne, bom rekel temu. Ne. Inovativnost, kjer uporabiš drugačne ideje kot vsi drugi v tvoji branži. Ne. Tako da recimo, če podam tukaj moj primer, ne, pri investiranju. Jaz imam torej ta moj glavni program o investiranju, če ga primerjam z recimo programi, ki jih imajo drugi veliki strokovnjaki na področju investiranja, je bistveno bolj step by step, zato ker sam ne izhajam iz sveta investiranja. Vsi drugi veliki strokovnjaki na tem področju so več ali manj prišli iz finančne branže. In potem njim se zdi že en kup stvari samoumevnih. Kako odpreti račun, kje odpreti račun za recimo investiranje v indeksne sklade ali pa za kripto ali pa za karkoli, ne? In kako narediti naročila, kako kupiti določene stvari, kaj kupiti. Te stvari se mi zdajo zelo veliko samoumevne. Jaz sem pa dejansko izhajal čist iz ničle. Ne? Torej, sem se vprašal, kako bi mogel razložiti nekomu, kako naj kupi indeksne sklade, naprimer, ki nima pojma,
ki dejansko je zdaj, ne vem, programer in se še ni nikoli srečal z nekim investiranjem. Nima sploh pojma, kaj so investicijski računi, nima pojma, kako je z davki, nima pojma, kako je z vsemi temi orderi in tako naprej. In sem dejansko šel na tako enostaven nivo, da sem se vprašal nekdo, ki, ne vem, a bi lahko sedemletni otrok, a bi lahko sledil mojim navodilom. In dejansko, kada je bil odgovor da, to je potem bil del mojega programa. Ne? In to mi prinaša en kup novih strank, ki jih drugače drugi strokovnjaki na mojem področju ne pokrivajo. In to je recimo ena taka, recimo temu inovativnost v moji branži, ne? Ki drugi teda ne počnejo. Ne? Jaz sem šel pa toliko, bi rekel, na preprost nivo, ne? Za tiste začetne korake, ne? Da preprosto poberem tudi en kup ljudi, ki drugače sploh nikoli ne bi šli v ta svet investiranja. Odlično. Zdaj, velik mladih mogoč, ki se tudi zanima za, da si stvari svoj online biznis, pa nek freelancing job, pa karkol, verjetno to tudi raziskujejo na YouTubeu in velikrat vidijo ljudi, ki govorijo o marketingu, o salesih, o cold approachu, o vsem tem. Kaj je vaš mnenje na vseh teh YouTuberih, ki toliko izven proporcij te stvari razlagajo in pa govorijo, koliko so pomembne? Kaj je vaš mnenje na tem in pa kaj bi vi svetovali takim mladim, ki se želijo ukvarjati s tem? Ena ključna stvar, ki v življenju sem, to jaz izhajam dejansko iz poslovnega sveta. Jaz sem najprej sem dejansko ustvaril svojo strokovnost na področju marketinga prodaje. In to je bilo moje strokovno področje dosti časa, recimo temu 15 let. Potem sem šele šel v svet investiranja. Ko sem delal in ko še vedno pač se srečujem s podjetniki, še vedno pač sem v stiku, ne, z mladimi in tako naprej, tista velika napaka, ki jo vidim, je, da se vsi preveč hitro zaletijo v online marketing, različne metrike, različno optimizacijo za različne oglase in tako naprej. Torej, preveč hitro se zapičijo v nek majhen segment marketinga ali pa majhen segment nekih novih tehnik pri prodaji in tako naprej. Nimajo pa ozadja splošnega marketinga. Nimajo pa ozadja splošne prodaje. Tako da moj najboljši nasvet na tem področju bi bil, da preprosto ne se takoj zaleteti v vse te najnovejše tehnike in najnovejše metode oglaševanja in prodaje in tako naprej, ampak najprej si vzamte, ne vem, 5 knjig splošnih o marketingu. Recimo, ne vem, Guerrilla Marketing od Levinsona, ali pa Jay Abraham ima ogromno tudi brezplačnih vsebin na internetu. Torej, ali pa Chet Holmes, ne? Ali pa Brian Tracy o prodaji, ne? Torej, dajte si vzeti neki teh klasik, ne govorim tistih, ki jih na faksu gulijo, ne? Tiste so brezvezne knjige, ne? Tiste so samo teorija, ne? Ampak govorim o teh poslovnih, praktičnih knjigah na področju prodaje, marketinga, ki ti nudijo podlago, temelje, da sploh razumeš, kaj je marketing, da sploh razumeš, kaj je prodaja, da razumeš, katere so faze v prodaji, da razumeš, kako sploh pisati marketinška besedila, da razumeš, kako dodati vrednost, zaznano vrednost svojemu produktu, da veš, kakšne so strategije postavljena cen, da veš, recimo, influence, knjiga Influence od Cialdinija, da razumeš, kako vplivati na ljudi. Vse te stvari so podlaga, na katerih lahko potem si dodajaš tiste kockice, ne, ki so pa ti vsi sodobni YouTuberi pa tako naprej. Ne. Ampak brez te podlage vse drugo ne bo imelo nobene moči. Ker boš dejansko, ker boš hotel, to je kot da bi recimo najem želeli postati raketo v vesolje in da bi se zdaj vsi samo ukvarjali, kako bo gor komunicirala z zemljo. Ne. Ampak ti je pa še nisi niti spravil gor, ne, nisi osnove, še nisi nadil. Tako da rabiš to osnovo. Ne.
najprej moraš svojo raketo marketinško prodajno poslati v vesolje, potem se boš pokvarjal s tem, kako bo to komuniciralo, pa ko bo to letelo do Marsa, pa ne vem kaj. Ne. Tako da to bi bil moj nasvet na tem področju. Odlično. Zdaj, mogoče kakšni mladi to slišijo in si sami se postavljajo blokade v mislih že, ki si govorijo, da ne znajo, da oni tega ne bi mogli narediti, ne vejo, če so pripravljeni. Kaj bi jim svetval, pa a ste mogoče vi to tudi kdaj že izkusili, ko ste bili mladi? Glejte, v življenju je tako, ne? Da nič ne pride čez noč. Jaz tudi nisem prvi dan v biznisu bil uspešen. Ne? Jaz sem imel prva leta v mojem biznisu so bila mizerija, dobesedno mizerija. Moj prvi biznis je bil izdelava spletnih strani. To je bilo tam nekje leta 1999-2000, ne, ko je internet šele tukaj začel resno se v Sloveniji nekako uveljavljati. Ne. Moja prva leta v biznisu so bila, da sem pač hodil okrog na sestanke, klical različne podjetnike in pač ponujal moje storitve izdelave internet strani. In zelo, zelo, zelo redki so mi rekli ja. Večina mi je reklo ne, ali pa so me samo rekel, prelagali in na koncu ni bilo nič. Ne. Tako da sem imel zelo težke prve korake v biznisu. In to je normalen naravni proces. To je normalen naravni proces. Nič ne pride čez noč. Tudi to, da danes pač lahko imam moje tečaje na mednarodni ravni, pa da imam stranke z celega sveta, to je bil proces, da sem do tega prišel. Ne? In moraš iti pač v življenju step by step. Tako da prvi, zavedati se moraš, ne, da moraš razmišljati dolgoročno. Da nič ne bo prišlo čez noč, da boš vsak dan pa narediš en majhen korakec, ne, do tistega, kar dejansko želiš doseči. Tako da, ja, zdaj trenutno še ne znaš, ne, ampak to ne pomeni, da ne boš teda znal. Ne. Tako da, dodajte si samo besedo, ne, še ne znam, ne. Ne znam, ampak še ne znam, ne? Ker pomeni, da ja, bom pa se naučil. Ne? Tudi v biznisu, ne, boš doživel sigurno en kup negativnih presenečenj. Ne? Ampak to je pač, z kakšnega se testa vsi. Ne? Če te bo to, če boš prvih par nejev, ne, doživel v biznisu, pa če boš rekel, joj, kako sem jaz bogi, ne, pa nič ne bom dosegel, tako naprej, ne, ja, sej, potem pač nisi, ne bo nič, ne, boš pač šel v neko službo, pa bo to od to, ne. Zavedati se morate to, ne, jaz tudi, kadar sem bil mlad, ne, sem se dosti krat smilil sam sebi, pa bi rekel, res, moje otroštvo ni bilo ravno blesteče, ne. Nisem bil ravno, bi rekel, najbolj priljubljen tam, rekel, med vsemi, ne. Nisem bil, rekel, tisti, ki bi mu pripisovali neke dobre verjetnosti, da bo uspel v življenju. Ne. Pač sem se takrat smiril sam sebi in tako naprej. Ampak enkrat moraš priti v življenju do tega spoznanja, da noben ga ne briga, če se ti smiliš sam sebi. Nobody cares. Tako da, če se sam spraviš, ne, v to, da boš nekaj naredil, če se boš pa smilil sam sebi, boš pa kaj se smilil sam sebi. Ampak noben ga ne bo brigalo, da se ti pač tam slabo počutiš, pa kako si bogi, pa tako naprej. Tako da, enkrat se moraš v življenju dati brco v rit in stvari narediti. In to je to. In to velik del tega sem jaz dobil tudi pri moji ženi. Torej, na začetku karjere je bila moja punca, zdaj je moja žena, ampak ona je imela en velik del vpliva name, ki mi je prinesel tiste ključne stvari, da sem v življenju se spravil k sebi, pa da sem stvari naredil. Ker preden sem jaz njo spoznal, sem vedno odlašal, vedno sem prelagal na kasneje stvari, imel sem nek problem, ja, pač se bomo drugič, ne, in sem živel pač s vsemi temi problemi, ki so se samo odlagali. Ne vem, take banalne stvari tudi, ne. Moraš iti do zobozdravnika, pa namesto, da bi poklical, pa se zmenil, pa šel, ne,
ta odlašaš, pa odlašaš, pa odlašaš. Ne? Ampak, če to delaš pri zobozdravniku, boš to delal tudi v biznisu. Tudi, ko boš imel potencijalno stranko, boš tudi odlašal. Ne? In je ne boš takoj poklical, ne, ne boš se takoj zmenil se stank. Ne? Enkrat, ko sem spoznal mojo ženo, mi je dejansko tudi ona pomagala dati brco v ritme, da sem začel biti bolj aktiven, da sem začel razmišljati, moram zdaj stvari narediti, ne jutri, ne. Moram zdaj se spraviti k temu, da naredim določene stvari. In če sem videl pred seboj nekaj, kar me je bilo strah, ne, recimo poklicati potencijalno stranko, sem se prisilil, sem si dal brco v rit, da sem naredil takoj, da nisem odlašal. In to mi je naredilo v življenju ogromno, ogromno razliko, ker če ne bi jaz teh stvari porihtal si v glavi, da sem prišel od tiste žrtve, ne, joj, kako sem jaz bog, kako izhajam iz takšnega okolja, da ni, res nič ne moram narediti in tako naprej, do tega, da sem se zavedal, da nobody cares, ne, in da moram sam poskrbeti za to, da bom nekaj naredil, do takrat se ni nam zgodilo. Ne. In tako da bom rekel, moji ženi Sari, ne, gre ena zelo, zelo, zelo velika zahvala, ne, za vse, kar sem do zdaj dosegel, ne, ker brez nje ne vem, če bi bil danas tukaj, kjer sem, ne. Mislim, skoraj 95% ne. Ne, vse imate prav, ne, pač na koncu koncev, kar ste povedal, pride sem do tega, da rasteš skozi to, da delaš stvari, ki jih nočeš delati, ne. Pač, če zdajle veš, da bi bilo nekaj dobro, da narediš, pa se obnašaš sam tako, kar se počutaš, pol nočnač dosego, ne. Ja. Moraš logično razmišljati, reči, ja, to bi zdajle zelo fajn bilo, da naredim, tako da moraš narediti tudi, če se ne počutaš tako. Ker preveč ljudi se obrača z vetrom in dela tako, kar se počutijo, ne pa ti skrvejo, da bi mogli narediti, ne, sem zato, ker je trenutno neprijetno, ne. Pa kaj enkrat nekaj neprijetnega narediš, ti sem tisto, ja, to je bilo full simple. Sam zdel se ti je, da je težko bilo, zato, ker si sam sebi govoril, da je težko, ne. Mogoče tukaj podam še en primer, jaz, ko sem potem nekaj časa bil v biznisu, mi je podjetje pač tudi zraslo in sem imel tudi vodjo oddelka za te internet strani. Enkrat sem potem ga tudi, mi je pač rekel, lej, ne moram več tukaj delati, mi je predaleč in tako naprej, se je pač preselil ta vodja oddelka in je bila za me tako, res, on mi je bil všeč, sem hotel, da nadaljuje in tako naprej, ampak pač je takrat šel, ne. In je bila zelo velika, bi rekel tako, sem mislil, to je pa res katastrofa, ne. Ampak potem sem pa dobil novega vodjo internet oddelka in mogoče tako, da pojasnim, kakšna je bila razlika. In s tem novim vodjo internet oddelka smo cirka 5-krat povečali promet. To je krat 5, kar je noro, ne. Ampak kaj je bila razlika med njima? Med njima je bila razlika ta, da če sem jaz recimo ta prvemu, ne, ki je potem šel proč, ne, če sem njemu rekel, glej, tukaj sem videl v eni reviji, sem videl par podjetij, ne, ki bi bila zanimiva za nas, ne, ki mislim, da bi bile naše dobre potencijalne stranke za izdelavo spletne strani, daj malo pogled pa jih kontaktiraj, ne. In potem, če sem prišel čez en teden do njega in sem ga vprašal, ali si kontaktiral tiste firme, ki sem ti dal, je bil govor, ja, veš, da ni bilo časa, smo ful se kvarjali s tem projektom, pa s tem projektom, glej, bom to drugi ten. Ta drugega, ki mi je potem povečal prodajal krat 5, sem mu isto dal revijo, glej, tukaj je par podjetij, ki mislim, da bi bila lahko zanimiva, daj mogoče jih kontaktiraš. Čez 3 minute je bil na telefonu in je klical ta podjetja in se poskušal dogovoriti z direktori za sestanke. To je bila ta razlika. Ne. Torej, odlašanje sej bomo pač drugič, ne, ali pa takoj v akcijo. Ne. In to ti naredi v biznisu takšno razliko, da ne moraš verjeti. Ne. In enkrat, ko prideš do tega, ne, da moraš tako delati, ne, in da moraš biti agresiven, da v biznisu moraš biti agresiven, moraš biti hiter, moraš biti odločen, moraš iti v napad, ne, ne smeš čakati. Enkrat, ko to začneš delati, potem se ti biznis čisto, čisto spremeni na boljše.
Money loves speed, ne? Ja. Ne, se je res, ne. Pač preveč ljudi se ukvarja s takimi mehnimi detalji, pa si ne vem, kakšne plane dela, kako bojo neki naredili. Če pa ti sam narediš neki, takoj greš v napad, kakor ste rekel, pa tudi če, ne vem, se ne izide, pa pol greš nazaj do table, pa spremeniš načrt, ne. Nima veze. Ja, danes res ne vem, kateri general ameriški enkrat rekel, ne, da, da najboljši načrt na svetu, ki ga boš izvedel čez dva meseca, ne, je bistveno slabši od enega poprečnega načrta, ki ga narediš takoj, ne, ki ga dejansko vreš v akcijo takoj. Ne. In to je to. Ne. Ko ti vidiš neko priložnost na trgu, ne, moraš takoj jo zahrabiti, ne, takoj moraš iti v akcijo. To je tudi recimo ena taka stvar, ki sem jo, zelo v biznisu, predvsem v zadnjih letih, ne moram reči, ker sem jo zahrabil. Ne. Da če vidim v medijih, da se nekaj dogaja, neka novica pride, ki je pomembna za svet investiranja, da takoj naredim recimo webinar okrog te novice. In to potem pritegne ljudi in potem jim seveda tudi kasneje jim dam pač neke koristne osebine, razložim, zakaj se gre, ne, in kaj, kako to vpliva na vse stvari in potem seveda tudi ponudim naprej moje tečaje. Ne. Torej, ko se nekaj zgodi, še tisti dan grejo maili ven, ne, pri meni, ne, ne čakam, ampak gremo v akcijo takoj. Ne. Točno tako. Zdaj, mogoče kakšni poslušalci, jih zanima mogoče vaše mnenje na trenutne razmere v marketih, veliko govora je v recesiji, kaj je vaše mnenje na tem in pa kakšne priložnosti vi vidite v zuni na trgu? Torej tako, definitivno je situacija v svetu izjemno zahtevna. Bom rekel tako, to je najslabša situacija glede bleku vsega, kar se dogaja v svetu, z vidika gospodarstva, z vidika koliko dobro ljudje zdaj živijo, pa mogoče se bo to poslabšalo. Torej, jaz sem začel z mojimi tečajo investiranje v leta 2012, to je 10 let od tega. In vedno sem bil zelo bullish, ne? Torej bullish pomeni, da misliš, aha, trg bo šel gor. Ne? In smo od leta 2012 do konca lanskega leta sem vedno ljudem rekel, vlagajte takoj, gremo v akcijo, nič čakati, zato ker so bili pogoji takšni. Zato ker so centralne banke imele nizke obrestne mere in pa so vsi tiskali denar. Okay? Torej, to so bili pogoji, kjer dejansko samo investiraš in zadeve grejo gor. Letos se je pa stvar precej spremenila. Torej, zaradi visoke inflacije imamo zdaj čisto obrnjeno situacijo, da gremo v recesijo ali pa smo že v recesiji, med tem, ko centralne banke ne uspodbujajo gospodarstva, ampak zatiskajo svojo monetarno politiko. Torej, višajo obrestne mere, ker naredi denar bolj težko si ga izposoditi, ne? Oziroma imaš višje obroke kreditov, ki jih pač moraš plačevati, in pa jemljajo denar ven iz obtoka in ga ne tiskajo na novo. Okay? Torej, dejansko gremo v obdobje recesije, in delamo ravno obratno od tistega, kar bi morale centralne banke delati, zato da se rešijo, da rešijo gospodarstvo in da je to gospodarstvo lažje ven iz recesije. In to imamo zdaj rekel tako, edinstvene pogoje, ki so se predvsem ustvarili zaradi inflacije. Okay? Ker ključni faktor, nekje razlika med zdajšnjo situacijo pa med prejšnjimi, vsemi pač v preteklih, ne vem, par desetih letih, razlika je ravno v tem, da zdaj centralne banke, ko gremo v recesijo, ne morajo tiskati denarja, ne morajo nižati obrestnih mer. Zakaj? Zato, ker imamo visoko inflacijo. Ker s tem, ko bi oni spet začeli nižati obrestne mere in tiskati denar, bi spet dvigali inflacijo, ker pa ne morajo narediti. Ker je pa dejansko politično zdaj nemogoče narediti, ker inflacija udari po žepu najbolj te srednji pa nizki sloj. In ti kot politik tega si ne možeš dovoliti, ne? Ker zgubiš podporo itak, se vidimo, kaj se pri Bidenu dogaja. Ne? Biden ima zgodovinsko ful nizko podporo, samo dol more. Ne? In predvsem je razlog inflacija. Ne?
In on, politika ne more pač inflacije dovoliti. Zato pritiska seveda centralno banko, da jo, bi rekel, zmanjša. Ne. In zato ne, imamo zdaj to zelo zahtevno situacijo na trgu, ker prvič po 10 letih mislim, da bodo trgi še nekaj časa padali. In da je mogoče bolje biti mal bolj pazljiv, imeti zaloge v denarju, čeprav se to zdi butasto, ne, med tem, ker imamo 10% inflacijo, ne, imeti denar na banki, ne, ampak jaz mislim, da je zdaj to ena pametna odločitev, da imaš zaloge in da čakaš in da potem postopoma začneš spet čez nekaj časa vlagati, ko bodo trgi pač še nižje, ne, kot so zdaj. Ne. Zdaj, a se bo to res zgodilo, a, bo to, a je to 100%, nažalost pri vlaganju denarja in pri trgih nič ni 100%, tako da tega ne zdaj vzeti, ja, zdaj pa vsa denar ven iz vseh investicij, tudi sam vse, kar sem vlagal do leta 2021, sem pustil noter, ampak novih vložkov pa zdaj letos ne delam. In tudi moje stranke imajo dejansko zdaj že dobrega pol leta, ne vlagamo novega denarja, ampak čakamo. Tako da, zdaj kaj se bo zgodilo, bomo videli, ampak jaz mislim, da trgi lahko še precej padijo, da je, tako, je velika verjetnost, nič ni 100%, ampak velika verjetnost, da bodo trgi še nekaj časa padali, ampak to po drugi strani pa pomeni tudi eno izjemno priložnost, za vlagatelje, da pač lahko vlagamo potem, ko so cene nižjene. In to je predvsem pomembno za mlade, zato ker če si ti mlad, ne, in začenjaš vlagati, in če bi trgi bili na višavah, ne, stalno, kot so bili v zadnjih, ne vem, 5 letih, 3 letih, je ful težko vlagati, ne, zato ker če ti vlagaš, ne, ko so vsi trgi v nekih balonih, ne, ko so vsi trgi dejansko toliko precenjeni, da te glava boli, bodo tvoji bodoči donosi od tistih vložkov bodo relativno slabi. Tako da, nažalost, so centralne banke od zadnje finančne krize, 2008-2009, so samo pumpali denar v gospodarstvo in tako naprej in so samo nižali obrestne mere, kar je ustvarilo vse te balone, ki jih imamo zdaj pred seboj, ne, in ki smo jih imeli pred seboj. In ti baloni nikoli ne veš, dokdaj bodo šli naprej. Ne. Lahko se tudi zdaj mirno zgodi, da centralne banke naredijo spet neke stvari, ki bodo še dodatno ustvarjale balona. Ne. Ampak to je samo, v angleščini temu rečemo, kicking the can down the road. Ne. Torej, da dejansko premikaš probleme na naslednjih 10 let, na naslednje generacije in tako naprej. Tako da, po eni strani tudi malo upam, ne, da bodo vseeno centralne banke držale zdaj to smer, ki jo imajo in da ne bodo takoj popustile, zato ker tudi ti baloni od nepremičnin do delnic, do vsega, ne, ki je bilo pač v balonih, ne, ne moreš tega vzdrževati v nedogledne. Enkrat moraš tudi, rekel, začeti delati na nekih realnih stvareh, ne, na nekih realnih podlagah, ne, in pustiti, da trgi spet padijo do nekih normalnih mej, ne, to je nekih normalnih valuacij. Ne. Tako da je res je zelo, zelo, zelo zahtevna situacija, kot sem rekel, najbolj zahtevna situacija na trgih v zadnjih 10 letih, definitivno. In podatke, ki jih pač tukaj zdaj gledamo, ne, zna biti ta recesija in neko krizno obdobje pred nami daljše, kot si ljudje predstavljajo. Zaenkrat so še vsi ful optimistični, zaenkrat tudi Amerika pravi, ja, se ni recesije, se je vse cool, ne. Smo malo spremenili definicijo recesije, pa je vse cool, ne. Se je ni problema. Ne. Ker včasih je tako, ne, dva zaporedna četrtletja ima negativne rasti bruto domačega proizvoda, ne, je pač to recesija, ne, po definiciji. Zdaj so rekli, ja, se zdaj imamo dve zaporedi, torej zdaj se je pač ta definicija izpoveda, ne, to je, ne, zdaj realnost, ne. Ampak še rekli, ja, pa moramo bolj celovito gledati, moramo še gledati nezaposlenost, ono pa tako tako gledati. Ampak to je pač tako malo metanje peska v oči, ne. Ampak v recesiji, definitivno že smo, ne. Tudi Evropa, ne. Tudi uradno, da tega ne priznajo, ne. Ja, seveda, sej tega nove enkol, ampak dobro.
V redu, Robert, to je bil super pogovor. Zdaj pa samo še za zaključek, bi jaz tako eno severno vprašanje tako vprašal. Ste vi sami zadovoljni s svojim življenjem in pa želite doseči še kaj več, mogoče pustiti še večji impact na svetu, kot ste ga že? Torej, prvič, jaz sem zadovoljen zelo. Torej, jaz bom tako rekel, da zdaj živim svoje sanjsko življenje, ki si ga v preteklosti nisem nikoli predstavljal, da ga bom daj živel. Imam majhen kolektiv, smo dejansko v podjetju samo 3 do 4. Imamo pa prihodke, ki so tako ven iz vseh standardov, ne, visoki. Tako da imamo majhno, zelo, zelo, zelo uspešno podjetje, ki ga pa tudi jaz sam ne želim širiti. In to je zelo pomembno. Torej, jaz bi zdaj lahko imel po vseh teh uspehih, ki sem jih dosegel, bi lahko moj cilj bil, ja, zdaj pa dajmo reči krat 3, ne. Dajmo reči, ne vem, dajmo zdaj rasti še 50% vsako leto in tako naprej. Dajmo zdaj širiti moj tim, dajmo zdaj iti, ne vem, še na kakšne trge in tako naprej. Moja odločitev je ne. Moja odločitev je ne. Zakaj? Zato, ker vsaka taka širitev zahteva pri družini, pri otrocih, pri vsemu drugmu odrekanje. In jaz tega nočem delati. Jaz imam raje imam zdaj, ko sem že dosegel finančno tisto, kar sem pač v življenju želel in tako naprej. Vse konc koncev je tako, ne. Danes, če imaš ti nekaj malega več denarja, kot povprečneš, če imaš pač nekaj več denarja, kot povprečne ljudje in tako naprej, dejansko ti živiš na nivoju milijarderjev. Vsej Bill Gates pa Elon Musk se nimata toliko boljšega življenja, recimo, od mene, ne. Ali pa od nekega drugega uspešnega podjetnika. Vsega ne morate imeti. Vsej, mislim, kaj, če se vožiš z nekim dobrim avtom, ali pa če se voži z nekim avtom, ki ima, ne vem, za 1 milijon, vse ni velike razlike. Vse tudi avto za, ne vem, 80 tisoč pa 100 tisoč, ne, je isto skoraj tako dobro, kot tudi za 1 milijon, ne. Ni neke opazne razlike. Vse tudi, ne vem, potovanja si lahko provošiš vsakr hočeš, ne. Počitnice si lahko provošiš vsakr hočeš, ne. Torej, ta razlika, ne, med nivojem življenja, ki ga imajo najbogatejši ljudje na svetu, do recimo nekoga, ki ima neko, rekel tako, uspešno podjetje majhno, je najmanjša v zgodovini. Nikoli v zgodovini nismo imeli toliko, rekel, ugodnosti lahko, če imaš pač neke, recimo, k temu kul prihodke, ne. Zato moj cilj ni širiti podjetja ali pa zdaj pač, ne vem, delati po 20 ur na dan, da bom imel, ne vem, še par tisoč strank. Meni to v interesu. Meni je v interesu, da imam en krog strank, kjer pa dejansko me imajo mene za vse njihove potrebe glede investiranja. In ne rabijo nič drugega. In moja rast je zdaj v nadgrajevanju nivoja moje storitve. Ne v širiti podjetja. Torej, ti v podjetju, v podjetništvu ni nujno, da se, torej, razvoj podjetja ni nujno samo glede števila zaposlenih in prometa, ki ga ustvarjaš. Ampak je lahko tudi glede nivoja kvalitete tvoje storitve, glede optimizacije stvari, glede vrednosti, ki jo daješ za stranke in glede same optimizacije dobičkonosnosti. Okay? Tako da ni nujno, da zdaj meni bistveno več vrednosti v življenje prinaša to, kar zdaj delam, kot pa to, da bi delal 20 ur na dan za to, da bom moje podjetje raslo, ne vem, 50% pa 100% na leto. Ja, mislim, lansko leto smo mi recimo rasli cirka 300%, ampak zdaj sem se pa namenoma in z istim timom, kot smo ga imeli prej, ko nismo nič povečevali tima, ampak zdaj sem se pa odločil, ne, da se bom bolj posvetil, oziroma skoraj da izključno se posvetil obstoječim strankam in jim samo nudil še večjo vrednost in še boljše stvari. In to je to, ne. Tako da dejansko je ta rast, ne,
moja zdaj usmerjena v to. Ne. Torej, ne, rast za vsako ceno, mislim, da ni v redu, ne. Po številu zaposlenih prometov in tako naprej. Ampak moraš enkrat tudi premisliti, kaj ti je v življenju pomembno, kaj res želiš. In recimo ena pomembna stvar, ne, ki jo zdaj tudi precej razmišljam, je to, da moji otroci so samo enkrat otroci. Ne. In zdaj, če bi sam recimo zdaj ful razvijal podjetje in bil 20 ur na dan v podjetju, bi zamudil odraščanje otrok. Ne. In a je to vredno? Ne. Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da ne. Tako da na začetku karijere, ne, ko si mlad, moraš dati tistih 20 ur na dan. Ne. Zdaj, ok, moče malo pretiravam, ampak recimo 15 ur na dan. Ne. 15 ur na dan moraš dati noter v svoj biznis, ne. Moraš dati v izobraževanje in vse te stvari. Ne. Ampak kasneje, ko pa že dosežeš nek nivo uspeha, ne, se moraš pa vprašati, ne, kaj je zdaj tisti cilj, ne. Kaj je zdaj, nevansko, kaj zdaj hočeš od življenja. Ne. Tako da jaz sem v preteklosti, ko smo razvijali podjetje, sva skupaj z ženo, sva delala cele vikende, sva delala cele dneve, zato da sva zgradila neki. Ampak zdaj je pa logika ali pa moja strategija optimizacija tega, kar imamo, zato ker mi ni več pomembno, če zaslužimo par sto tisoč evrov več ali pa par sto tisoč evrov manj. In to je to, ne. Odlično. Robert, hvala vam za ta pogovor. Samo še povejte vsem poslušalcem, ki vas lahko najdejo in pa kontaktirajo, če se zanima za vaše storitve. Torej, najbolj enostavno je, torej imam tako mojo mednarodno spletno stran, ta je, bi rekel, vse v angleščini, pa tudi komunikacija preko e-maila je tam v angleščini, pa vse, torej robertrolih.com, zelo enostavno. Če pa vam je bolj všeč slovenščina, pa greste na panta-ray.si, torej panta-ray.si in tam se naločite na naša obvestila. Potem pa vas tudi potem povabimo preko teh obvestil na brezplačne webinarje z mano in podobno. Pa še eno zadevo bi zelo priporočal. Zelo bi priporočal še naš portal podjetniški z brezplačnimi članki. Vse je brezplačno na tem portalu, je narejen ravno za mlade podjetnike. Mislim, ne za mlade, mislim, za vse podjetnike, ne samo za mlade. Imenuje se pa businesstitans.online. Torej businesstitans.online. In tam imamo en kup člankov, ki nekatere sem tudi sam napisal, ampak tam imamo top svetovne avtorje, od Seta Godena do Garyja Vaynerchuka in tako naprej, Briana Tracyja, ki z nami sodelujejo na tem portalu in nam, so nam pač dovolili, da lahko njihove članke prevedemo, pa jih imamo tukaj v slovenščini popolnoma brezplačno. Tako da businesstitans.online je spletna stran, dajte pač malo v Google vpisati. In to je res tako popolnoma brezplačen resource za podjetnike, ki je, mislim, da daleč najboljša taka izobraževalna stran za podjetnike, za praktična znanja z področja marketinga, vodenja, time managementa, prodaje v Sloveniji. No. Tako, to smo ravno naredili za vse podjetnike, da imajo res ogromno teh informacij, znanj, da jih lahko dobijo na tak zelo enostaven način. Odlično. Dragi poslušalci, hvala za posluh, da ste spremljali. Prosim, da stisnete like, komentirate, če vas še kaj zanima, se naročite pa seveda kliknete ti zvonček, da boste obveščeni vsakič, ko objavimo nov video. Hvala vam. Ja, hvala za vabilo in veliko uspehov.